Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Z današnjim dnem ob 22. uri zvečer se na spremenjene razmere pri pogojih sprejemanja migrantov odziva tudi Slovenija, ki bo po novem dovoljevala vstop v Slovenijo zgolj tistim migrantom, ki bodo zaprosili za mednarodno zaščito in tistim, za katere je vnaprej potrjeno, da jih bodo države, kamor so namenjeni, sprejele. Seveda to je samo eden od ukrepov, ki ga je sprejela Slovenija danes oziroma napovedala in seveda ta ukrep že ima posledice na balkanski migrantski poti, zato smo nocoj povabili v naš studio tri strokovnjake, doktorja Primoža Štrbenca, sociologa religije in poznavalca Bližnjega vzhoda, zdravim. Potem gospoda doktorja Klemna Grošlja, obramboslovca in pa doktorja Denisa Čaleto iz Inštituta za korporativne in varnostne študije. Dobro večer vsem skupaj, pa bi mogoče najprej, verjetno ste seznanjeni s tem današnjim ukrepom vlade, pa bi mogoče prosil najprej za prvi komentar tega ukrepa. Ne? Zdaj, kako se bo ta ukrep izvajal, o tem danes nismo zvedli praktično še ničesar, ampak zgolj, da se bo ta ukrep začel nocoj izvajati na Dobovi, ker pride pač vlak z begunci, pa je mogoče gospod Čaleta vas najprej prosil, če bi lahko komentirali. Ja, glede na to, da je bil ta ukrep pričakovan, napovedovali so ga tako Nemčija kot tudi Avstrija, tako da je bila Slovenija normalno prisiljena takoj reagirati in na svoji južni meji izvesti ta ukrep. Čeprav v praksi bo to izredno težko izvajati brez sodelovanja drugih držav, predvsem v tem primeru Republike Hrvaške in pa verjetno posledično tudi celotne verige držav na balkanski poti, se bojim, da bo to spet samo prelaganje v bistvu bremena iz ene države na drugo. Gospod Grošelj, seveda danes ta ukrep, recimo, ki smo nekako ga pričakovali, nekateri so pričakovali, da bo vlada oziroma da bo ministrstvo za notranje zadeve predlagalo tudi aktivacijo tega 37. člena o tem, da se pač vojski dajo policijska pooblastila, do tega očitno ni prišlo. Ne? Mislim, pravi, vse zagotavljajo vsi pristojni, da to v tem trenutku ni potrebno. Ne? Zdaj, mislite, da smo mi sposobni z temi kapacitetami v tem trenutku, ki jih imamo, pač izvaja ta ukrep na meji? No, pravzaprav ta ukrep bodo izvajali vse države na celotni balkanski poti, tako da lahko pričakujemo, da bo ta pritisk, dobro, v tej prvi fazi začetni gotovo bo večji in bo to logistično bolj zahtevna dejavnost naših organov, vendar s časoma, kot kaže, tudi sosednja Hrvaška izvedla podobne ukrepe, tudi Srbija in Makedonija že izvajata nekaj podobnega. V bistvu tisto, kar poskuša država na tej poti doseči, je pravzaprav ločitev obeh teh, dveh tokov beguncev, se pravi tistih, ki so upravičeni do mednarodne zaščite in pa tisti, ki so dejansko ekonomski migranti. Zdaj, zakaj se vlada v tem trenutku še ni odločila za aktiviranje tega 37a člena zakona o obrambi? Očitno se ocene, da v tem še obvladuje, da lahko s temi kapacitetami. Da pač je tukaj še vedno zadostujejo te sile, ki so in da tudi ni še takšnega pritiska, kot smo bili priča v oktobru in novembru lanskega leta. Torej, zaenkrat očitno ta ukrep je v pripravi, kdaj se bo pa aktiviral, bo pa verjetno pogojeno s tem, kakšne bodo razmere na naši južni meji. Dobro, gospod Štrbenc, zdaj mene cel dan poslušamo to, ne? Spustili bomo tiste, ki se bodo izrekli, ki bodo pač želeli imeti azil v Avstriji ali Nemčiji. Ne? To naj bi že od makedonske meje naprej se izvajalo. Ne? Kaj to pomeni v bistvu za te ljudi? Jaz mislim, da bo vsak na makedonski meji rekel, da bo zdaj, ko imajo to informacijo, da gre v Avstrijo ali pa v Nemčijo, ne? V bistvu, ker sicer ne bo prišel skozi. Ne? Ja, to je res, torej, ne res mislim, je to mi je mal zagonetno cel čas, ne? Kako se bodo, ali se bodo ti ljudje res opredelili drugače, ker to pomeni, da bodo ostali v bistvu že verjetno odželi. Tukaj imate po mojem mnenju povsem prav, da logično je, da če bo tisti, ki skušajo priti v Evropo, zvedeli, da gre lahko naprej zgolj v primeru, če bodo zaprosili za azil v Avstriji ali Nemčiji, potem bodo pač to govorili. Tukaj vidim eno spremembo z dosedanjo prakso, ko se je že začelo zapiranje za tiste migrante oziroma begunce, ki niso prihajali iz Sirije, Iraka oziroma Afganistana. To se je že
To je Makedonija na svojem meji z Grčijo nekako, bi rekel, de facto, neformalno že izvajala, torej da ni sprejemala beguncev iz Eritreje, Sudana, Irana in tako naprej. Sedaj pa se strinjam s torej, svojima sogovornikoma, prvič, da Slovenija je bila prisiljena v ta ukrep, drugič, da po mojem mnenju vendarle ta pritisk na Slovenijo ne bo tako velik, ker bodo vse države vzdolž balkanske poti implementirale ukrepe v smislu teh politik, ki jih vlečeta seveda Nemčija in pa Avstrija. Nevarnost oziroma tisto, kar bo pa neprijetno, je pa v tem, da zaenkrat ni nekega znaka, da bi se ta val beguncev proti Turčiji zmanjševal. Turčije še nismo omenili, Turčija vendarle v skladu z dogovorom z Evropsko unijo sprejema določene ukrepe, zaenkrat, kot pravi Evropska unija, to še ni dovolj, verjetno res objektivno gledano, to še ni dovolj prestrezanja, ampak s časoma vendarle mislim, da se zapirajo te poti in da pritisk na Slovenijo ne bo v prihodnosti tako zelo močan. To se pravi, da mislite, da je včeraj smo lahko spremljali sejo državnega zbora, ne, bistvo, ker so bile pozivi, da se popolnoma zapre meja in te zadeve in da bo in pa seveda bi rekel strah, da bo Slovenija postala nek žep, ne, bistvo, ne. Mislite, da to ni realno, bistvo, da bo razen, če bi se ta povratni tok, to se pravi, da bi Avstrija in Nemčija začela vračati begunce v Slovenijo. Jaz mislim, da slovenska oblast oziroma pristojni organi so do sedaj pokazali, da se zelo dobro odzivajo oziroma da spremljajo zelo, zelo promptno ukrepe Nemčije, Avstrije in tako naprej in da sproti prilagajajo našo oziroma slovensko politiko. Tako da zaenkrat nisem dobil občutka, da bi se Slovenija začela kmalo spreminjati v nek begunski žep. Res pa je, da obstaja ta nevarnost, če Nemčija in Avstrija začneta vračati begunce, da bi se to morda lahko začelo. Ampak kot pravim, torej, kljub temu, da mnogi kritizirajo vlado, jaz mislim, da do sedaj, naprimer gospod Šefic in podobne strukture, da so precej promptno odgovarjali na tekoče izzive. Se strinjate, gospod Grošelj, da smo varnostno pravilno odreagirali do sedaj, ali so bili ukrepi bistvo mogoče, da reagiramo na situacijo. Ne? To se pravi, ko je Avstrija včeraj sprejela sklep, da pač, da bo sprejemala še zgolj ljudi, ki pač zahtev, to se pravi migrante, ki bodo prosili za azil ali v Avstriji ali Nemčiji in tudi omejila kvote, ne? Bistvo praktično, koliko beguncev naj bi sprejela do leta 2019. Ne? Se vam zdi odziv slovenske politike oziroma izvršilne oblasti normal ali smo zamujali tu v bistvu z določenimi ukrepi? No, slovenska politika tukaj relativno uspešno sledi tem trendom na terenu. Tisto, za razliko od pretekle reakcije v oktobru in pa novembru. Takrat nas je presenetila masa. Ne? Takrat nihče ni računal oziroma ocene, ki so govorili o več tisoč ljudeh, ki želijo preko Slovenije, so bile ocenjene kot pretirane. Sedaj tukaj so te ocene očitno malce bolj realne, vendar mi moramo upoštevati tudi nekaj, da pravzaprav tudi sosedna Avstrija ni še začela v vsej silini izvajati teh ukrepov. Fajman se je danes malo nazaj potegnil, v bistvu, da to je pač informativna, ta, mislim, da to je v bistvu nekaj notranji politični dogovor avstrijskih političnih sil. 127 tisoč, ja. Tako, da, do 2019 teh 127 tisoč beguncev. Zdaj, tisto, kar je tukaj varovalka pred tem, kar ste omenili, da bi se vsi razglašali da bodo iskali azil v Nemčiji in Avstriji, morajo se zavedati, da kakorkoli bodo zlorabljali ta sistem, kjerkoli na tej poti, bo to eden od razlogov, ki bo lahko jim onemogočil pridobitev azila v teh državah. Torej, to potem avtomatsko pomeni zavrnitev možnosti azila in pa repatriacija v domovino, državo, iz katere so pač bežali. Ne? Zdaj, verjetnost, da bi države, kot so Nemčija in Avstrija, vračale begunce preko Slovenije, relativno majhna, ker to bi potem še dodatno zaostrilo razmere v regiji in splošno med državne odnose. Torej, če bo prišlo do repatriacij, bodo te potekale seveda preko staljenih poti, se pravi, iz države, kjer so zaposlili za azil, oziroma bi ta azil zavrnen in se bo potem vračali v države, ki veljajo za varne. Torej, tukaj predvsem govorimo o državah, kot so Iran, kot so severnoafriške države, tudi Maroko, Alžirija, nekatere. Ampak mislite, da bo prišlo do direktnega vračanja? Bistvo? Ja, direktno vračanje. Ne preko, v Slovenijo, Hrvaško. Jaz ocenjujem, da je verjetnost tega veriženja po poti nazaj relativno majhna, razen če bi to bil nek širši dogovor vseh držav v regiji, da se dejansko tako te ljudi repatriira. Ne? Ker drugače država ni dolžna sprejeti teh, recimo, beguncev, ki so šli preko Slovenije v Nemčijo. Mm-hmm. Ne?
Zdaj, mogoče, gospod Čaleta, seveda vas ne bom obremenjeval, ne, ta avstrijska poteza, ne, mislite, da je bila dogovorjena z Nemčijo? V bistvu, zdaj, dejstvo je, da je Nemčija uvedla praktično totalni, popolni nadzor na meji že prej, ne? Avstrija, včeraj, mislite, da je to dogovorjena poteza v Evropi z Nemčijo? Kanclerka Merklova ni bila preveč zadovolj, mislim, ni včeraj kazala nekega navdušenja na to avstrijsko potezo, ali vidite to bolj tudi v funkciji predvolivnih dogajanj v Avstriji, kjer praktično je moral pač Fajman nekaj pokazati, ker sicer bi bila ogrožena vladavina socialdemokratov. No, celotno zadevo je treba pogledati v neki širši geopolitični situaciji. Namreč Nemčija je bila, bom rekel, oziroma nemška politika je bila pri vabljenju v bistvu teh migrantov na začetku te poti zelo širokogrudna. Zdaj vidimo, da ima tako nemška politika znotraj Nemčije kar velike probleme, vezane na vedno večji odpor proti taki veliki količini migrantov. Na drugi strani ste že sam omenil, da se Avstrija trenutno nahaja v nekem notranjepolitični situaciji, kjer sigurno vladajoča oblast potrebuje naslavljati svoje volilce tudi skozi to retoriko, bom rekel, bolj restriktivnega omejevanja. Dejstvo naslednje pa je to, da Slovenija nažalost je pa ujetnica neke situacije in se popolnoma strinjam s obema predhodnikoma, da se relativno nekako uspešno odzivamo. Seveda bi bila ta naša uspešnost še boljša, če bi se uspeli nekako uspešno dogovoriti tudi z Republiko Hrvaško. Nažalost je Republika Hrvaška v neki situaciji, ker na eni strani ni članica Schengena, na drugi strani pa je članica Evropske unije. In pa sama Evropska unija vidimo, da nima nekega širokega konsenza, tako da je pač to neka situacija, katero je bilo za pričakovati, še posebej, ker po moji oceni Nemčiji tisti prvi scenarij, da bi del, bom rekel, teh migracij, sploh tistih, kjer bi oni analizirali, da jih ne potrebujejo, probali transformirati v druge države Evropske unije. Tukaj vidimo, da je bilo kar veliko nasprotovanja, ne samo Višegrajska skupina, ampak tudi druge države Evrope temu nikakor niso hotele prisluhniti in je, bom rekel, izredno majhna številka ljudi, ki je bila v bistvu razporejena po drugih državah. Tako da imamo tukaj samo scenarij, ali se bojo te migranti vračali direktno v države izvora, ali pa se bo, bom rekel, ta celotna situacija obrnila verižno nazaj. Dejstvo je, da tukaj Slovenija mora ustrajati na svojih stališčih in nikako ne sme dopustiti, da se tukaj uveljavlja ta Dublinski sporazum, kajti ta sporazum nikakor ni bil nekako sprejet za take razmere, katerim smo priča danes. Tukaj, če smem, še en pomemben geopolitični vidik, ki Nemčija bo vodil k temu, da ne bo šla v to, bom rekel, verižno vračanje teh migrantov. To je predvsem nemški strah pred destabilizacijo od Balkana in celotne te tako imenovane njihove geopolitične misli, ki se jo ponazarja, to je ta tako imenovana bagdadska železnica. In Nemčija tukaj ne bo tvegala tega, da bi z vračanjem teh beguncev destabilizirale države na Balkanu. In tudi mislim, da ta reakcija nemška ob avstrijskih ukrepih je bila predvsem v smislu, da je bila Nemčija presenečena v tem, da se očitno ni upoštevala ta usklajena časovnica, ki očitno je obstajala in da je želela Nemčija doseči celotno sinhronizacijo celotne verige. To se pravi, da bi se to naredilo, ne, zdaj praktično je zelo malo beguncev na tej, mislim, tako, relativno malo beguncev na tej poti. To se pravi, do pomladi, do 15. mislim, da je 15. februarja vrh, do takrat so oni mislili, da bi se uskladili z vsemi državami. Da bi se tukaj celotna ta balkanska pot uskladila, ker seveda zdaj le tvegamo, da bo na tej točki nastalo neko vrelišče oziroma nek žep, kjer bo prišlo do koncentracije teh ljudi, a ne? Če je to v Grčiji ali Makedoniji, pravzaprav niti ni tako pomembno, vsekakor bo to potem nek destabilizacijski dejavnik in očitno Nemčija je želela, da se prije tukaj do sinhronizacije po celotni tej poti, ne, da se ta pritisk razprši. Ne. To se pravi, da ne pride do problemov ali v Grčiji ali v Makedoniji ali recimo na srbsko-hrvaški ali pa med Hrvaško in Slovenijo. Tako.
To je očitno Avstrija prehitela v tem trenutku. To je Avstrija prehitela zaradi svojih notranje političnih razlogov, ker pač pred vrati so predsedniške volitve in to je več kot očitno, da je bil to kompromis avstrijske politične elite, avstrijskih političnih strank, s katerim danes, kot je moč razbrati iz avstrijskih medijev, pravzaprav nihče ni zadovoljen. Nihče ni zadovoljen oziroma še preverjajo pravno podlago tega. Tako. Mogoče gospod Štrbenc, zdaj nekateri upozarjajo na danes smo lahko v bistvu, ali je omejevanje števila prosilcev za azil v skladu z Ženevsko konvencijo, v bistvu nekateri upozarjajo ob teh ukrepih, ki jih je Avstrija sprejela, pa Slovenija koncu koncev, ali je to v nasprotju z Ženevsko konvencijo, ki pač državam nalaga, da imajo neko mednarodno obveznost, da ne smejo zavrniti obravnave nikogar, ki zaprosi za azil, zlasti, če mu s tem grozi možnost, da bo vrnjen državo izvora. Torej, v osnovi je to res, da kot pravijo, torej predvsem humanitarni delavci, oziroma tisti, ki poznajo humanitarno pravo, da to zavračanje ni v skladu z ženevskimi konvencijami oziroma ženevsko konvencijo, da je to nekakšen ukrep, ki je v nasprotju z splošnim korpusom človekovih pravic, ki ga je začela Evropa sprejemati po drugi svetovni vojni. S tem se vsekakor mogoče strinjati se mogoče tudi s tem, da gre vendarle za neke ljudi, ki so se znašli v zelo težkih preizkušnjah in skušajo priti v neko boljšo situacijo. Po drugi strani pa vendarle mogoče, tako kot je bo že omenil za dublinski režim, dodati, da tudi Ženevska konvencija verjetno ni bila predvidena za tako akutne situacije, kot s kakršno imamo opravka že skoraj leto dni. Tako da vendarle je treba tudi na to vprašanje gledati malce bolj pragmatično in pa na nek način razumeti, da glede na to, da se v vseh teh državah ne pozabimo, da se dvigajo desne oziroma skrajno desne stranke, da pridobivajo na svoji moči, da situacija po mnenju nekaterih postaja precej podobna situaciji v 20. oziroma 30. letih prejšnjega stoletja v Nemčiji in drugod v Evropi, da vendarle so bile te evropske države prisiljene poleg teh pragmatičnih političnih kalkulacij razmišljati tudi o tem, kako na nek način umiriti situacijo in ne dopustiti tem populističnim desničarskim strankam, da pridobivajo veter v svoja jadra. Hrati pa naj dodam, da nekateri, po mojem mnenju, zelo lucidni ekonomski analitiki v Sloveniji so v zadnjem času opozarjali, da ta situacija ni tako črno-bela. V smislu, da sam seveda sem pristaš tega, da je treba pomagati nesrečnikom, ki prihajajo iz katastrofalnih razmer na Bližnjem vzhodu, ampak hrati pa te, po mojem mnenju, lucidni ekonomski analitiki pravijo, da masa beguncev, ki prihajajo v Evropo, da bo znižala ceno delovne sile, da bo zmanjšala možnost učinkovitega boja za delovske pravice in tako naprej. Ali kot je bilo slikovito povedano, da če kapital zahodni ne more investirati v deželah v razvoju, bo pa nemara pripeljal dežele v razvoju k sebi domov. Zdaj, mogoče več zanimivo je razmišljanje gospoda Žižka, ki pač nekako velja za, bi rekel, liberalnega misleca, ampak tu je nekako stopil ravno to, kar vi govorite, da so levica, da je na začetku preveč benevolentno pristopila do tega problema beguncev in zdaj se je to da se je to vrača v bistvu, ne? In da ravno o tem govori, kar pravzaprav da Evropa drsi pač nekam neko stanje pred drugo svetovno vojno. Je to res, to je še en dokaz več, kakšno katastrofo so povzročile ZDA, ko so leta 2003 napadle Irak. Ko so odprle to strašljivo Pandorino skrinico, povzročile katastrofe, tako da v vseh teh primerih, pravzaprav, o katerih govorimo v zadnjem času, nimamo dobrih rešitev. Ena slaba rešitev ne pomeni, da je nasprotna rešitev potem dobra. Same slabe rešitve so. Če se začne Evropa zapirati hermetično, kot se v zadnjem času se zdi dogaja, da je bistvo dogaja na nek način počasno. Lahko prije do tega, da bodo te ljudje, ki prihajajo iz teh katastrofičnih območij, da ne bodo mogli prijati v Evropo, da se bo pri njih rojevala najprej razočaranje, potem resigniranost in na koncu lahko jeza, ki lahko dejansko privede do njihove radikalizacije.
Po drugi strani pa seveda, kot sem že rekel, bi lahko sprejem vseh teh množic ljudi vodil k temu, da se tudi Evropa začne utapljati v neki torej želji po zniževanju cele delovne sile in tako naprej. Da lahko neoliberalni koncepti in pa desne stranke, ki stojijo za njimi, torej da lahko zgolj pridobiva. Torej pravzaprav nimamo dobrih rešitev, po mojem mnenju. Zdaj, mogoče gospod Grošo, bila je neka, mislite, da lahko Frontex recimo skupne sile, da lahko posredujejo na recimo na, ne vem, med Turčijo in Grčijo, da pač zaustavijo ta tok, ne? Mislite, da lahko, bistvo, da ima Evropa te sile, ki bi pač zaustavile ta migranski tok v samem izvoru? Ne? Frontex takšen, kakršen je danes kot agencija Evropske unije, tega ni sposobna narediti. Zato tudi da predlog Evropske komisije, da razvije Frontex lastne zmogljivosti, so prav tako pomorske, zračne, kot tudi kopenske, ki bi potem varovale zunanjo, skupno zunanjo mejo. Jaz ocenjujem, da nekako to bo prihodnost Evropske unije, se pravi neka skupna mejna straža. Za to begunsko krizo to ne pride poštev, mislite? Za to begunsko krizo, jaz mislim, da je preenostavno to prepozno, oziroma oblikovanje takšnega spremenjenega Frontexa v neko resno mejno stražo bo potreboval čas. Ne? Čas pa je dejavnik, ki ga v bistvu v tej zgodbi v tem trenutku nimamo. In tukaj bi bila dejansko rešitev lahko v smislu, da bi se v okrilju Frontexa nacionalne zmogljivosti držav članic Evropske unije razporedile ne samo v Grčiji, kot je to sedaj primer, ampak morda tudi deloma, ampak to seveda Turčija ne bo sprejela, ja. V sami Turčiji in pa po celotni tej balkanski poti, ne, da se ukrepijo te lokalne nacionalne zmogljivosti, ki so pod hudim pritiskom. In to je dejstvo, tako v Srbiji, Makedoniji, Hrvaški, tudi do nezadnje do nekaj meritev v Sloveniji. Tudi Slovenija je zaprosila za pomoč drugih držav članic Evropske unije. In pa drug ukrep, ki bi moral pa potekati v okviru skupne zunanje in varnostne politike, pa je, da se ljudem, ki se že nahajajo v Turčiji, poskuša zagotoviti človeka vredno in primerno življenjske pogoje, da bi se potem ta pritisk po selitvi v evropski prostor seveda zmanjšal. To bi bilo omejil ta pritisk, seveda določen del teh ljudi pa je seveda odločen, da želi priditi v Evropsko unijo. O tem ravno je danes v Davosu govoril, mislim, da nemški finančni minister Wolfgang Schäuble, ki je rekel, če želi Evropska unija zmanjšati pritok beguncev v Evropo, bo morala nameniti več milijard evrov za izgradnjo njihovih držav v krizi. S tem bomo zmanjšali pritisk na zunanje meje Evrope in pravi, da bo to Evropo stalo precej več, kot si mislili. Ja, pogledajte, zdaj tukaj je to ideja tega Marshallovega plana, ki je danes lansirana v Davosu. Tukaj je ena zelo majhna, vendar zelo pomembna podrobnost. Ne? Po vojni Evropa je imela organizirane države, ki so imele nek državni aparat in strukture oblasti. Države, o katerih danes govorimo, nimajo državnega aparata, ni struktur oblasti, preko katerih bi vi lahko uresničevali ta Marshallov plan. Tako da ta rešitev verjetno ne bo delovala. Ne? Tudi v primeru Turčije, kjer vidimo teh obljubljenih 3 milijardah evrov, ki naj bi prispevale k omejevanju tega migrantskega toka, vidimo, da se Turčija tega malce drži, malce ne. Predvsem pa je pomembno vedeti, da Turčija igra neko svojo geopolitično igro v celotni zgodbi. O tem smo se ravno prej pogovarjali, gospod Čaleta, vi ste rekli, da Turčija igra svojo igro, da je njen primarni interes so predvsem Kurdi, bistvo, oziroma zaustaviti Kurde. Ne? Bistvo, ne? To je turški primarni interes v tem konfliktu. Ne? Ja, tukaj se po moje oceni treba naliti čistega vina. Turčija je seveda lahko država, na katero Evropska unija računa pri zajezitvi tega migrantskega vala. Lahko pa je Turčija država problema. Ne? Kot vidimo, predvsem se Turčija usmerja še vedno v konfrontacijo s Kurdi. Ja. Vidimo, da te povezave z tako imenovanim ISIS-om so zelo močne oziroma so bile zelo močne. In na tretji strani ima Turčija vedno v rokah neko karto, ko je potrebno pritisniti na Evropsko unijo, ravno za zajezitvijo tega migrantskega vala. In če ne bo na drugi strani tudi Evropa igrala z odprtimi kartami, to pomeni, da tista obljubljena finančna pomoč in druge stvari, ki so jih obljubili Turčiji, ne bojo realizirane, je normalno ni za pričakovati v Turčijo, da bo igrala resnega partnerja v zajezitvi tega migrantskega toka. Izvolite, gospod Štrbenc, se javljali na repliko. Torej, jaz se s tem popolnoma strinjam, da je Turčija izrazito problematičen akter.
Ne zgolj, da jo zanima predvsem to, kako preprečiti krepitev kurdske avtonomije v Siriji, ampak tudi v kontekstu sunitskega šiitskega konflikta, ki najbolj razdela Sirijo in pa Irak, igra neko negativno vlogo. Očitno se je v zadnjem času, ali pa ne zgolj v zadnjem času, začela nekako identificirati z nekdanjim osmanskim imperijem, ja. Ko je v Iraku, na primer, na tako imenovani prvi bojni črti med sunitskim in šiitskim svetom, videl sebe kot tistega, ki preprečuje širitev vpliva safavitskega, iranskega, šiitskega imperija. Tako Turčija torej ves čas igra to sektaško politiko, se sama čuti za tisto, ki naj bi pomagala sunitskim akterjem. Pred kratkim, na primer, je v Irak, torej severno od Mosula, poslala svoje tanke, 50 tankov in pa 400 vojakov, ker naj bi tam, da naj bi tam vzpostavili neko vojaško porišče v Bašriki. S tem je pravzaprav kršila ozemarsko celovitost Iraka in šiitske stranke v Iraku so takoj protestirale. Poleg tega, kot vemo, se zapleta v neke skoraj da že vojne, torej neke konfrontacije z Rusijo, predvsem pa seveda na tej točki bom že omenil, verjetno bomo pozneje nekaj več povedali, ja. V tem, v procesu, ki je zastavljen in naj bi pripeljal do nekega političnega kompromisa v Siriji, je Turčija še vedno skupaj z nekaterimi drugimi sunitsko dominiranimi državami tista, ki zahteva vključitev v opozicijske vrste tudi nekaterih zelo problematičnih uporniških skupin. To se pravi, zdaj, gospod Grošelj, pa mislite, da je, mislim, zdaj, ta, da se je ta migranski tok zmanjšal zaradi tega dogovora Evropska unija, Turčija, ali je to posledica zime, bistvo, zdaj, in da bo, da če ta dogovor, ne, kot, ki ste ga vi prej omenili, ki ga je mogoče Avstrija malo prehitela, ne, ne bo začel veljati, bo potem enako število spomladi beguncev iz Turčije, oziroma preko Turčije prihajalo v po balkanski poti v... Določene ukrepe sicer Turčija je začela izvajati, to je dejstvo. Bistveni element v tem trenutku, da je število prebežnikov manjše, kot je bilo pred meseci nazaj, v lansko leto, v jeseni, je predvsem vreme. Vreme. Vremenski pogoj, ne? Prečkanje tega preliva med grškimi otoki in turško celino so zdaj pač zelo neugodni, tudi poročila o tem, da je vedno več brodolomov teh plovil in da se danes, pač, ja, to ljudje umirajo. Kaže na to, da še vedno se tvegajo, ampak da so dejansko razmere zelo zimske in neugodne za prečkanje tega kanala. Zdaj, tisto, kar bi še želel poudariti glede rekel, teh špekulacij o delovni celi in delovni sili, ne? To je mogoče celo malce en dokaz, da v bistvu levica pravzaprav ni čisto dojela globine problema. Ne? Ker če gledamo, spremljamo razprave, ki danes potekajo v Davosu, pravzaprav govorimo o tej novi četrti industrijski revoluciji, ki pravzaprav ne potrebuje delovne sile. Ne? Problem četrte revolucije, industrijske revolucije, je v tem, da temelji na digitalizaciji, v umetni inteligenci in robotizaciji. Ne? In vedno več je napovedi o tem, o novih tovarnah, o pametnih tovarnah, kjer so vsi procesi robotizirani. Ne? In v takem okviru pravzaprav se postala vprašanje, kje sploh ljudje bodo še delali. Ne? To se pravi, da vi menite, da ta razlog, ne, delovna sila, mislim, da Nemčija potrebuje delovno silo, ni ključen Po moji oceni je, ker bo že problem Evropske unije, kako zaposliti ljudi, ki so že sedaj v Evropski uniji. Ne? In verjamem, da vsi ne bodo mogli skrbeti za ostarele državljane, čeprav bo to velik izziv, ne? Ampak verjamem, da to ne bo dovolj tolikšnega potrebe po taki delovni sili. Gospod Štrbenc, še na kratko pa bi... Ja, ko je ravno omenjen Davos, torej naj povem, da sem vidim ta sestanek kot neko skoraj da plutokratsko veselico, torej očitno tam izjemno preledujejo neoliberalni koncepti, celo oceno organizacije Oxfam o tem, da bo imel 1% najbogatejših toliko bogatstva, oziroma ga že ima, kot 99% ostali, skušajo preglasiti z nekimi reinterpretacijami, da to sploh ni hudo, da to je prav in tako naprej. Samo toliko, torej Turčiji, Evropska unija še vedno ni dala 2 milijarde, ker naj bi to članice prispevale. In to sedaj nek denarni problem, vendar prav te politike, v katerih, ki se častijo v Davosu, so povzročile, torej, da Evropska unija na leto zgubi 1000 milijard zaradi utaje davkov, oziroma zaradi preliva v davčne vaze. Včasih imam občutek, da se nekdo heca, oziroma da se ta begunski problem zlorablja za neko napihovanje problematike. Na drugi strani, resnični problemi, ki poleg torej, teh katastrofičnih situacij na Bližnjem vzhodu v tretjem svetu, krojijo to tragedijo in beg v zahodni svet, te pa ostajajo več ali manj nedotaknjeni. Dobro, jaz predlagam, da na kratko pogledamo oglase, pa se vrnemo takoj po oglasih.
Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj, če se mal se bomo vrnili na te geopolitične probleme, absolutno, ampak če še mal ostanemo vendarle na te naše situacije na meji s Hrvaško, ne. Zdaj Ostojić, ki je pač, mislim, da je danes imel zadnjo tiskovno konferenco, je rekel, da bodo poostrili nadzor na meji in da bo pravzaprav te begunce, ki prihajajo na Hrvaško, da bodo spuščali le ljudi, ki bodo želeli zaprositi za azil v Avstriji in Nemčiji, podaril je pa, da Nemčija ni zaprla svoje vrata, da bo Slovenija danes sprejela še en vlak z begunci, ne. To se pravi, to je danes zvečer, ne. Ampak zdaj mislite, da bo že nocoj praktično po celi balkanski poti začela ta, bi rekel, ta odločitev, da pač se spušča begunce, ki bodo se deklarirali, da želijo azil v Avstriji in Nemčiji, da se bo začela spoštovati, ali lahko tu nastane problem s Hrvaško, tako kot je nastal za Slovenijo, mislim, tako kot je nastal na začetku. Ne? No, tega sicer ne moramo izključiti, ampak jaz vendarle pričakujem, da bo nova hrvaška vlada, ja, glede na vse javne izjave, ki jih je podala, dejansko to politiko še bolj zaostrila. Tako predsednica Grabar Kitarović, kakor tudi visoki predstavniki HDZ-ja so govorili v predvolilni kampanji tudi v zadnjih dneh in tednih. Ja, Karamarko in tako, pa mislim, da bodoči zunanji minister Kovač govorijo celo o graji proti Srbiji, o varovanju meja z vojsko. Torej, jaz pričakujem, da bo Hrvaška tu politiko, to sledila tej politiki, ki jo pač voljala Slovenija, tudi Avstrija in Nemčija. Sveda, zdaj vprašanje je predvsem tisto ključno bo v teh prvih dnevih in tednih, ko se bo to začelo zaostrovati. Ampak jaz mislim, da bo to nek proces, ki bo trajal in bo postopno vse zaostrovale. Kriteriji se bodo vedno bolj izčiščeni, vedno bolj bo ta slika jasna na celotni tej poti. Gospod Čaleta, v bistvu, s kakšnimi kapacitetami pravzaprav mi v tem trenutku razpolagamo. Ne? V bistvu, za recimo, če bi hoteli, pač postavili smo ograjo na meji z Hrvaško, ampak vemo, da ta ograja v bistvu brez ljudi, ne? Brez, ne vem, včasih, mislim, da je gospod Grošelj danes ravno veli oddaje rekel, da je bilo na stari Jugoslaviji veljalo, da 15 kilometrov lahko nekako dva človeka, kako ste rekli. To je patrulja, v bistvu, približno. Mi imamo dovolj, v bistvu v tem trenutku policistov in vojaki pač pravzaprav še nimajo policijskih pooblastil. Mislim, to se pravi, da verjetno ne morajo še v tem trenutku delovati na meji. No, jaz mislim, da se je potrebno v popolnosti zavedati, da te naše meje hermetično ne moremo zapreti. Pa še tako veliko število pripadnikov, tako policije kot slovenske vojske, za to angažirali. In potrebno se je zavedati, da ko se bo, bom rekel, ta organiziran tok migracij zmanjševal, se bo še vedno bo ostajal ali pa celo povečeval ta nelegalni prehod mej, ki je, bom rekel, stalnica že skozi v bivši Jugoslaviji in, bom rekel, tudi v Sloveniji po osamosvojitvi. Še večji pritisk bo, mislite, ko se bo sigurno ta legalna poti, ta pritisk nelegalnih migracij skozi praktično zeleno mejo zelo preko trgovce z ljudmi oziroma preko drugih. Kar se pa tiče resursov, s katerimi razpolaga slovenska država, moram pa nažalost oceniti, da, bom rekel, vsi rezi, ki smo jih delali v nacionalno varnostni sistem, v te ekonomski krizi kažejo danes kar resne posledice. In sicer policija je ob tistem valu jeseni bila na zgornji meji svojih zmogljivosti. Če ne bi bilo tukaj vključitve vojske, ki je logistično in tudi drugače pomagala v celotni zadevi, jaz mislim, da bi celotna zadeva kolapsirala. Dejstvo je tudi, da tukaj podcenjujemo vlogo, ki jo je slovenska vojska odigrala, bom rekel, pri svojem angažiranju. Namreč treba se zavedati, da večji del, bom rekel, strukture slovenske vojske se je nekako kalil skozi podobne naloge na mirovnih operacijah, tako da je, bom rekel, ta sestav, ki je vstopil, bom rekel, kvalitetno zelo dvignil te resurse
in pa seveda ljudje, ki bežijo z teh kriznih območij, nekako vojaka gledajo kot isto avtoriteto. Namreč v tistih državah policist velja za skorumpirano osebo in to nekako prenašajo to vedenje tudi v države, kamor prihajajo. Tako da je pač to dejstvo, da je policija trenutno v obsegu, ki ga ima, sama ni bila zmožna in tudi v naprej, če se bo povečevalo število teh migracij, bo zelo težko zagotovila, bom rekel, to operativnost nadzora. To se pravi, da bomo, v bistvu, če bo prišlo do nepredvidenih dogodkov, kar je zdaj malo verjetno, ne, glede na število beguncev, ki prihajajo, ne, v bistvu, očitno pač so te številke nizke, ne, ravno gospod Grošelj je rekel prej zaradi Armena, ali mislim, mislite, da bomo ob prvi resni krizi morali aktivirati ta 37, mislim, da člen, aktivirane vojske oziroma izrednih razmerah? Jaz se mogoče ne bi strinjal ravno z ugotovitvijo, da so te številke nizke. Namreč dnevno je do nedavnega v Slovenijo vstopalo čez 2000 migrantov dnevno. To so še vedno zelo visoke številke. Za logistično? Bom rekel celotno zgodbo, tako logistično kot tudi operativno, v bistvu, da se vse te migrante pregleda, popiše in ostale procese izvede. Tako da jaz še vedno mislim, da ta problem je tukaj zelo, zelo realen. Seveda se je pa zabati, da če ne bo, bom rekel, res teh ukrepov, ki bojo simultano na celi verigi, da bo, bom rekel, spomladi ta pritisk večji. Zdaj, glede zmogljivosti, če smem. Ne? Ja, izvolite. Zdaj tukaj mi imamo v Sloveniji dva, bom rekel, fenomena oziroma dve čarobni paličici, ne, ki ne bi rešile te probleme. Prvo je ta, da vedno podarjene reze v investicije v nacionalno varnostni sistem, te dejansko so bili obsežni in veliki, vendar gre tudi za vprašanje konceptualnega razvoja tega celotnega sistema. Glede na to, da recimo sistem slovenska vojska od 7300 oziroma 7400 pripadnikov lahko v tem trenutku na južno mejo pošlje 1800 pripadnikov, ja. Po besedah načelnega generalštaba pove tudi o nečem drugem in govori o nekih strukturnih in konceptualnih problemih v slovenski vojski. Podobno tudi policija ima 8000. To se pravi, samo 1700... 1700, 1800 pripadnikov lahko trenutno slovenska vojska pošlje. Kar pomeni, da če delajo v izmenah... V izvajanje tega 37a člena s policijskimi pooblastili. Ne? Kar meni postala, kot, bom rekel, kot analitiko vprašanje, koliko potem lahko slovenska vojska bi dejansko svojih pripadnikov uporabila v primeru neke resnejše varnostne krize, ne? Ki ne bi bila recimo take narave, kot je sedaj te policijske, recimo, če rečemo, policijska pooblastila. In pa tudi to, kot sem rekel, ne, samo dodatna vlaganja na nacionalno varnost sistem ne bodo tega problema rešile. Mi imamo bistveno bolj pomembna vprašanja, kjer je treba se pač vprašati, kako želimo ta sistem razvijati. In pa seveda ne pozabimo tega, da mi smo obvezniško oziroma vojaško obveznost samo zamrznili. Ne. Se pravi, če se bo država znašla pred nekim resnim varnostnim izzivom, se tudi, da bo morala politika odločiti tudi o tem, da to odmrzne. Ne? Kako pa komentirate bistvo te pobudo SDS-a, da se pač ustanovi nacionalna garda 25 tisoč ljudi med 18 in 35 letom, kot dodatek te, kot bistvo formacija vojske? Bistvo. Poglejte, predlog je zanimiv, če drugega ne odpira razpravo, prepotrebno razpravo o razvoju našega obrambnega sistema. Jaz ocenjujem, da v tem trenutku prvič teh 25 tisoč prostovoljcev zelo težko dobiti. To so neki koncepti iz preteklosti, se pravi te totalne obrambe, kjer seveda si lahko dobil 25 tisoč vojaških obveznikov. Jaz dvomim, da bomo dobili toliko prostovoljcev. To je prvo moj pomislek. Drug pomislek pa je, ali bo lahko slovenska vojska ob vsem tem aktivnostih, ki jih že izvaja, tako na mednarodnih, potem kolektivnih obveznostih v okviru kolektivne obrambe, lahko še izvajalo usposabljanje take mase prostovoljcev, če bi se dejansko te prostovoljce tudi javili. Ne? Tako da jaz osebno sem bolj nagiban k temu, da se oblikuje rezerva slovenske vojske, bodi si pogodbena, bodi si drugače urejena, ampak znotraj slovenske vojske v nekih gabaritih, ki jih ta sistem dejansko lahko v tem trenutku preživeči, če preprosto reči. Ampak tu je bil en problem, nekaj so poklicali rezervo, pa so dobili, mislim, da 130 ljudi. No, vse tukaj, to se meni postalo vprašanje, če od 300 tih
se odzove, bom rekel, pozivu. Mislim, da imamo okrog tisoč je teh. Teh je okoli 900. Morali bi jih imeti, mislim. Okoli 900. V poklicanih je bilo 300, tega se jih je, če se spomnim, ne vem, ja, 130, 140, kar pomeni zelo slab odziv. Ne? In to so ljudje, ki so bili za to plačani in so dobili nekaj nadomestila. Seveda, seveda. Zdaj pa mi računamo, da bomo dobili 25 tisoč prostovoljcev. Izvolite, gospod Štrbenc, zdaj opozicija se je zelo, zelo kritično odzvala, predvsem Združena levica, da češ, da gre za to paravojaško enoto. Mislim, jaz mislim tudi, da je ta ideja teh, torej te nacionalne garde, predvsem v sedanjem slovenskem kontekstu in pa morda si upam trditi tudi iz ust, kogar je bila izrečena, da je izrazito problematična. Bojim se, da tudi, če bi se šlo na te prostovoljce, morda ne na številko 25 tisoč domoljube, to je nekaj eufemizem morda za ljudi, ki so toliko bolj, bi lahko rekel, nasedli na protiislamski diskurs. Ljudje, ki so že od Zibelka ali pa v zadnjem času prepričani v tem, da je islam inherentno agresivna religija, da muslimani usvajajo Evropo, da jo hočejo islamizirati. Torej ljudje, ki so na nek način vendarle agresivno desno usmerjeni. Po drugi strani pa bojim se, da je to res, da bi to, torej, če bi se na nek neustrezen način to začelo dejansko dejanjati, da bi bil to nek zametek parastrankarskih oziroma strankarskih paravojaških struktur lahko na nek način. Tako da vse to se mi zdi izrazito problematično in tudi ne nazadnje cela plejada enih obramboslovnih strokovnjakov, vsem spoštovanjem tudi do dr. Grošlja, torej se je izrazito negativno odzvala tudi z nekaterimi zgolj tehničnimi torej ugovori proti tej ideji. Kako pa vi, gospod Čaleta, gledate na to? Zdaj, mislim, bom malo provokativen. Nekako je veljalo ne, v tem diskurzu, ne, ki ni bil javn. Ne. Cerar je postavil ograjo za to, da Janša ne bo predlagal ustanovitev vaških straž. Ne. To je nekako v teh krogih. Ne. Zdaj, kaj pravite na te ideje, v bistvu, kako rešiti pač problem podhranjenost, predvsem vojaške strukture, pa tudi policijske? Jaz osebno že dalj časa poudarjam, da bom rekel Republika Slovenija in tukaj se bi tudi na kolega Grošlja navezal, nima jasnega strateškega cilja, kaj želi v bistvu svojim nacionalno-varnostnim sistemom. Po moji oceni je preveč razdrobljen, resursi niso ustrezno uporabljeni. Zdaj, kaj bi nam ta nacionalna garda prinesla, ali je to isto kot pogodbena rezerva ali rezervna sestava slovenske vojske, je težko reči. Verjetno bo čas prinesel prave odgovore. Sam sem bil pripadnik manevrske strukture narodne zaščite in takrat iz tistih oči je, bom rekel, ta organizacija bila tudi paravojaška organizacija izven nekega sistema. Pa vidimo, da je le služila nekemu namenu, saj v tistem prvem delu transformacije in vzpostavitve teritorijalne obrambe. Tako da v vsakem primeru je predvsem se potrebno zavedati, da ima Republika Slovenija omejene resurse in da je potrebno res zelo pametno strukturirati, da iz njimi lahko naredimo maksimum. Če smem samo pojasniti nekaj zadev. Jaz sem absolutno proti vsem paravojaškim, nekim parastrankarskim podobnim formacijam. Jaz osebno ocenjujem, da idejo nacionalne garde v kontekstu slovenske vojske. In slovenska vojska deluje v nekem demokratičnem okolju, v nekem demokratičnem pravnem okviru, kjer imamo civilno-vojaška razmerja, civilni nadzor in to vrsta nacionalna garda bi bila integrirana v sistem slovenske vojske. No, se to je bilo kar pomeni, da na tem izvaja nadzor Državni zbor Republike Slovenije s svojimi odbori, z odborom za obrambo. Znotraj teh strukture predvidevam, da bi bili častniki in podčastniki slovenske vojske, ki bi bili v rednem delovnem razmerju. Jaz ne predvidevam, mislim, da je bilo to tako predstavljeno. No, da bi bili te prostovoljci sposobni biti sami seb starešinski oziroma oficirski kader, ker dejansko v Sloveniji pravzaprav v tem trenutku mi nimamo rezervnega podčastniškega oziroma častniškega kadra. Ne? Torej, jaz tukaj ne vidim, da gre tukaj za oblikovanje neke strankarske ali neke podobne nacionalne garde, kot je to primer bil v Ukrajini, ker če nekdo želi ustvariti pa to, kar smo videli v Ukrajini, razne bataljone Donbas, Ajdar, Azov in podobno, skrajno nacionalističnih in neonacističnih formacij, temu sem absolutno proti, ampak jaz predvidevam, da je Slovenija že dozorila toliko na tej politični kulturi in da imamo neko raven nacionalnega konsenza glede nacionalne varnosti, da se to vrstnih
bom rekel, eskapati in avantur ne bomo šli. Ne? Izvolite, gospod Čalič, da ste hoteli še kaj dodati. Mislim, zdaj, verjamemo, ne? Mislim, zdaj, bi rekel, smo optimistični, da bo ta sistem, ki ga je pač Avstrija sprožila, kot smo prej ugotavljali, predčasno, da bo deloval na cele balkanski poti. V bistvu, mogoče gospod Štrbenc, mislite, da ne bo prišlo do problemov, v bistvu na, recimo, ali na makedonski meji, ali na grško-turški meji, v bistvu, da bo pač dosti se je špekuliralo o tem, da je težko zaustaviti recimo 10 tisoč ljudi ali pa ne, 15 tisoč, 20 tisoč ljudi ali pa že par tisoč. Ne. Ja, jaz se bojim, da bo do teh problemov dejansko prišlo. To so vendar ljudje, ki prehodijo več 100 kilometrov, če ne tisoče, uviti v deke, zmrzneni in tako naprej, z enim samim ciljem včasih pred očmi, torej priti na končni cilj v neko zahodnoevropsko državo. Če se tam zdaj začne zapirati ta meja, seveda, kot sem že rekel, bo nastopilo hudo razočaranje, na koncu pa tudi neka jeza, ki lahko vodi do radikalizacij. Zato je treba vedno znova tudi poudariti probleme, treba reševati pri samih koreninah. Se pravi, v državah, odkoder predvsem prihajajo te ljudje, se pravi, ustavljati te katastrofalne požare, vojne na Bližnjem vzhodu in pa tudi v drugem krogu ukrepov seveda tudi povsem drugače reševati ekonomske probleme v tretjem svetu. Tako da na ta način je treba pri samem problemu reševati vse skupaj. Ekonomsko migracijo v bistvu reševati, kot je rekel Šojbl, v bistvu, ne, mislim, z investiranje v te države. To ja, samo ne vem, če je Šojbl ravno tisti, ki lahko najbolj meritorno o tem govori. Namreč ravno ta politika, ki jo sam zagovarja v Nemčiji, ordoliberalizem, kot ena od enačic neoliberalizma, je v tretjem svetu povzročila torej katastrofe. Afrika je šla skozi 20 let neoliberalne torture in ni zgradila naprimer infrastrukture. V zadnjem času pa s tem, ko ta neoliberalna paradigma dominira v svetu, seveda ne nazadnje tudi papež Frančišek zelo upravičeno na to opozarja, se s tem kljub temu, da v Davosu govorijo o tem, kako velike množice je iz revščine potegnila, lahko to rečemo zgolj ob sprejemanju nekega absurdnega argumenta, da je človek, ki ima na dan $1.25 na voljo, da ni več reven. Torej, revščina v svetu je še vedno močno prisotna, neenakosti se povečujejo, če tega ne upoštevamo, potem tudi ne moramo razumeti razraščanja fenomena islamske države v tretjem svetu. Torej, te probleme treba začeti naslavljati. Izvolite, gospod Čalek. Ja, potrebno je pogledati tudi drugi del procesa, jaz se popolnoma s kolegom Štrbencem strinjam, vendar problematična je tudi integracija, bom rekel, teh migrantov znotraj evropske družbe. Vidimo, da, bom rekel, že skozi zgodovino, ta migracija, ki je bila v mnogo manjšem obsegu v Franciji in v drugih državah, ni bila uspešna. Vzrok temu so tudi v bistvu neke teroristične grožnje, ki se ravno zaradi te radikalizacije ljudi, ki živijo v Evropi, so druga ali tretja generacija teh migrantov, se pojavljajo. Tako da Evropa je pred nekimi resnimi družbenimi koraki, kako praktično integrirati celotno to maso ljudi, ki je danes prišla v Evropsko unijo oziroma v te evropske države. Ampak zdaj, zanimiv fenomen je, mislim, mi praktično, se je dobro, tudi naša krivda je to, ne, ampak ta migranska kriza je praktično zaprla prosto. Ne. Mislim, mi se bistvo že pol leta v Sloveniji, ne, bistvo, prej smo se v nekih drugih zadevah, se ukvarjamo z migransko krizo, Evropa se ukvarja z migransko krizo, bistvo praktično. Ta prostor je praktično zaprl debato o čemerkoli drugem, ne, mislim, in je postal varnostni in problem številka ena v Sloveniji in vse posod druge, kako se, mislim, mislite, da se bo to z dnevnega reda umaknulo v bistvu z dvema procesoma. En proces je pač taki, pač, o katerem nocoj govorimo, to se pravi, da se pač dogovori s Turčijo in da se zaustavi, v bistvu, da se začne filtrirati ta begunski tok. Drug proces pa je seveda ta mirovni proces za Sirijo, ne, bistvo, ki bi se moral bistvo, že začeti. Mislim, da je nastal nek problem z Kurdi. Ne. No. Mislite, da lahko rečemo, da bomo prihodno spomlad
ali pa v bistvu, da bo to prišlo z dnevnega reda, v bistvu, ali se bo samo še poglabljalo ta diskurs? No, na vaš prvi del vprašanja bi predvsem odgovoril v smeri, da predvsem ta zahodna družba z mediji, ki igrajo zelo močno vlogo, nekako zelo hitro pozablja, bom rekel, neke dejavnike, ki se dogajajo. Jaz z gotovostjo lahko rečem, glede na to, da stalno spremljam ta proces, da v zadnjih dveh mesecih praktično se je zgodba migrantov skoraj da umaknila z prvih naslovnic in ljudje, ki so malo stran od meje, živijo normalno, kot da se ni sploh, v bistvu niso vedeli, kako poteka ta logistika. Nič zgodilo. In ravno tako je tudi s prej omenjenimi terorističnimi grožnjami. Ko so na dnevnem redu, potem je to udarna novica nekaj dni. Ko pa, bom rekel, ta novica nekako z medijev zgine, zgine tudi z misli ljudi. In dejstvo je, da nekomu ustreza, da se Evropa ukvarja z tem migrantskim problemom. Seveda, odgovori pa niso tako enostavni. Izvolite, gospod Štrbenc. Jaz bi tle nadaljeval, torej v nečem drugem, namreč, da ko prije do nekih terorističnih napadov, ali v Parizu, ali v Istanbulu, ali v Džakarti, seveda vsi govorijo o islamski državi. Potem pa seveda, kot je rekel kolega Čareta, teden ali dva je to zelo, zelo poudarjeno, potem pa zopet ta problem islamske države zgine. Torej, moramo se zavedati, da na Bližnjem vzhodu, v Siriji in Iraku, potekajo stalni vojaški napadi na islamsko državo. Torej, zakaj mediji ne govorijo več o tem, ker hočem reči, da tisto, kar je pomembno dodati, da vojaške rešitve za problem islamske države ne more biti. Nasprotno, bolj, ko bodo potekali te vojaški napadi, v katerih tako rekoč ne vemo veliko, ne vemo nič o civilnih žrtvah, ki jih tudi povzročajo, malo vemo o tem, kako se osvaja v mesta, ki jih je nadzorovala islamska država pred kratkim Ramadi, o tem, da Američani aplicirajo izjemno močno letalsko silo in že prej, preden sploh napadajo oddelki iraške vojske, pobijajo več sto pripadnikov islamske države. Vse to bi bilo treba namreč spremljati in vzročno posledične zveze potem vleči. Namreč bolj, ko bo islamska država doživljala te poraze, večja je možnost terorističnih napadov na najbolj mehke cilje v Evropi ali kjerkoli druge na zahodnjake. Tako da mediji seveda zelo selektivno poročajo o neki kompleksni problematiki zgolj o tem, kako islamska država udarja. In seveda tudi na ta način se krepi protiislamski diskurs v Evropi. Ampak zdaj nekako je v bistvu konsenz dosežen, da se pač, mislim, vse med, ali je to samo navidezni konsenz med, ne vem, glavnimi akterji, med Rusijo, Združenimi državami, Turčijo, Saudovo Arabijo, Irakom, da se pač vsaj javno deklarirano, da se obračuna z islamsko državo, to nekako, ali pa, če hočete, evropsko-ameriški, da se gre v radikalen obračun z islamsko državo. In tudi, mislim, neke izjave ameriških generalov v zadnjem času, da bojo pač obračunali s tem, v bistvu. Tle, če lahko spet jaz, pa potem dam besedo kolegom, torej to vse skupaj zelo spominja na situacijo po 11. september. Tudi takrat je bilo sklenjeno konsenzualno, še bolj konsenzualno, da se bo radikalno obračunalo s problemom Al-Kaide. Kaj, dobili smo še bolj radikalen problem islamske države, ravno zaradi napada na Irak. Torej, to, če nekdo doseže konsenz, ne pomeni, da je to pravilna odločitev. Torej, vedno znova se sklepajo oziroma sprejemajo nepravilne odločitve, tiste, ki seveda vodijo po nekih bližnicah do metanja bomb, tudi če celo vojaško uničijo po svojo islamsko državo in v zadnjem času doživlja poraze, bo za nekaj časa ta problem nekako izginil, potem pa se bo preko nekega latentnega stanja pojavil še v mnogo hujši obliki. Ampak mislite, recimo, kaj pravite na to, da bi obračun z islamsko državo, vojaški poraz islamske države pomenil konec begunske krize, mislim? Poglejte, Sirija je pravzaprav neke vrste poligon globalnih in regionalnih procesov oziroma razpreminjene ravnotežje moči. Ne gre za spopade, ne gre tok za spopad znotraj države? Ne gre tok za Sirijo, gre. Pač tu imamo, bom rekel, mikroraven, kjer gre za spopad različnih frakcij znotraj Sirije, potem gre tu za šiitsko-sunitski spopad, potem gre tu za mirene moči in spopad Turčije, Saudske Arabije in pa Irana, ki se potem veže na ta šiitsko-sunitski
bom rekel, spor. In pa seveda v tej ubogi Siriji in tudi deloma v Iraku igrajo pomembno vlogo velike sile. Vse velike sile, trenutno od Rusije, ZDA, Francije, Ljudska republika Kitajska in tako naprej, so na tem področju. Se pravi, gre za en kompleksen, prepleten problem in rešitev, tudi če se doseže ta konsens, ki je na samo pomoci tudi navidezen, rešitev tega problema ni v, bom rekel, samo v fizičnem uničenju islamske države, ampak širše ureditve oziroma oblikovanje nekega novega ravnovesja sil. To se pravi neke konference o nove... Konference, lahko tudi razmerja sil na terenu, ko bojo vse strani gotovile, da so prišle v pozicijo oziroma pad pozicijo, iz katere ni izhoda oziroma razen nekega dogovora za zeleno mizo. Bi pa še prej bi podaril na ta medijski vidik, bolj pomembno, kot se mi zdi za prebivalstvo Evropske unije in za tudi državljane Slovenije, je to, da pravzaprav obstaja občutek v javnosti, da politika, tako slovenska, pa tudi evropska, pravzaprav nima odgovora na ta izziv begunske krize. Ne? Da tu nekaj ni neke realne, konkretne časovnice in politične rešitve in to je tisto, kar ljudi še dodatno bega in seveda k temu se potem dodajo še ti turistični napadi, in seveda dileme in posledice te gospodarske krize, ki so potem smo priča, in bo rekel s tem splošni negotovosti, ki je posledica vsega dogajanja. Vi ste danes govorili o tem, da je v bistvu zelo, da ti ukrepi niso dobro skomunicirani v Sloveniji, v bistvu, oziroma da vlada ne komunicira dobro odprto na javni sceni vseh... Ja, pogledajte, vlada pričakuje v tem kriznem komuniciranju, seveda, razumljivo je, to državljani razume, da vsega ne more povedati. Ja. Ampak gotovo pa je nekaj ukrepov, katerih lahko spregovorijo. Tako mislite, kot je bilo avstrijski primer? Tako, včera, zdaj tu se postavlja nekaj, če bi rekel, ta asimetričnost informacij, ko imate na eni strani avstrijsko vlado, ki o tem odkrito govori, in pa slovensko vlado, ki pravi, ja, imamo pripravljene ukrepe. Zdaj, ljudje spremljajo informacije iz vsega sveta, imamo internet, informacije pretekajo se v sekundi, ne več v minutah in urah in seveda v tem kriznem komuniciranju je potrebno tudi lastnim državljanom pojasniti ukrepe, ki jih boš sprejel. Ni treba posredati vsega, tisto, kar je pač zaupne narave, se pač ne razkrije, ampak gotovo pa je nekaj, kar se lahko skomunicira z javnostjo. Bom takoj dal besedo, v bistvu gospodu Čaleti pa gospodu Štrbencu, samo pogledamo v glase, pa gremo na ta zadnji sklop. Ponovno pozdravljeni, vodaj vroči stol, zdaj dolžen sem obema, gospod Štrbenc, ste se javili za repliko. Morda najprej na gospod Čareta. Pol pa izvolite, gospod Čareta, v bistvu ste vi hoteli nekaj reči glede tega, bi rekel, zanima me, če bi morali oceniti danes, ne, v bistvu z te točke, ali bo ta, bi rekel, sporazum predčasni, ki ga je pač sprožila Avstrija včeraj oziroma verjetno Nemčija, ki ga je pripravljala Nemčija, mislite, da bo zdržal ali ne? Bistvo, kakšna je vaša ocena? Jaz ocenjujem, da bo sporazum uspešen toliko, kot ga bojo izvajale države v tej celi verigi. Dejstvo pa je... Če ga Makedonija pa Srbija ne bosta izvajala, bo problem, mislim, če ga Makedonija bo problem v Srbiji, če v vsakem primeru Srbija, se bo problem pač pojavil na neki meji države, ki ne bo želela izvajati tega sporazuma. Ampak jaz sem prepričan, da ima predvsem Nemčija in pa posledično Evropska unija dovolj vzvodov, da saj države na balkanski poti nekako prisili tega, bistvo, v to, da bojo spoštovali, bom rekel, te dogovore. Prisili, da jih prisili, v bistvu. Mislim, prisili, govorimo o nekem mehki obliki prisili skozi, bom rekel, diplomatske, ekonomske in druge vzvode. Ampak želel bi mogoče izpostaviti en vidik, ki ga dostikrat zanemarjamo. Ne? Gre predvsem ta ekonomski vidik vezan tudi na turizem. Ne? Vemo, da je v regiji ta gospodarska panoga izredno izpostavljena in če predvsem pogledamo, bom rekel, naslednjo pomlad poletje, ne? In da bi se te migracije povečevali ali postale na istem nivoju, lahko to predvsem za Republiko Hrvaško, tudi za Republiko Slovenijo pomeni kar velik, bom rekel, izpad nekega dohodka,
dodatno destabilizacijo v bistvu. Imeli smo pričo videti že ob, bom rekel, lanski jeseni so bile ravno te krompirjeve počitnice zdravilišča, ki so bila blizu teh migrantskih poti, praktično so beležila več kot 80% upad gostov. Ne? Tako da tudi na to bi morale vlade nekako misliti, ko, bom rekel, sprejemajo vse te ukrepe za obvladovanje tega migrantskega toka. Mislite, da bi morali še kaj sprejeti, v bistvu, še kakšen, mislim, oziroma, zdaj, danes pravzaprav jutri naj bi bilo razloženo, kaj podrobno pomenijo ti ukrepi, ne, v bistvu, ne, zdaj, lahko gibamo, ok, da bojo pač bolj natančno pregled in pa, v bistvu, bi rekel, obravnava teh beguncev, ne, ali kaj drugega, v bistvu. No, to je sigurno, da bo obravnava bolj rigorozna. In tukaj bi se predvsem sogovornikova strinjal, ko sta prej govorila, bom rekel, o te jasnosti ali pa medlosti, bom rekel, te krizne sporočilnosti. Slovenska politika mora zelo jasno postaviti v bistvu tiste kriterije, pod katere nikakor ne bo stopila tudi v razmerju do Republike Hrvaške in je potrebno na nekih odločitvah ustrajati, bom rekel, bolj rigorozno, kot smo nekako mislite, ustrajali do zdaj. Ta zadeva, ta tok nekontroliran, ki je bil pač, ne vem, oktobra, mislim, da se ne more ponoviti več v bistvu zdaj v tej situaciji. Ali se lahko ponovi? No, jaz mislim, da tak nekontroliran tok, katerega smo bili priča, je mogoče nerealen. V teh razmerah in v teh okoliščinah sporazumih, ki se nekako pripravljajo. Ker si dobena od teh držav noče privošči, da bi v bistvu, da bi se niti Hrvaška, mislite, niti Srbija, niti Makedonija, v bistvu tega, da bi pač na njenem ozemlju ostali. Ja, to je bojazen vsake države, da bo zdaj postala nek žep oziroma da pač tista država, kjer se bo neka meja toliko zaprla, da bo ta masa, če jo bo spustila naprej, nekako obstala. Tako da bo vsaka država zelo tehtno in previdno ravnala pri, bom rekel, spuščanju teh migracij skozi svoje meje. In to smo imeli priča videti, če ne drugače, že na grško-makedonski meji, kjer se pač makedonska vlada zaveda tega problema, se ga je zavedala že mesec in več dni nazaj. Je pa res, da je Makedonija tudi pred volitvami. Je že, bom rekel, omejevala te tokove. Ne. Kaj pa Grčija, v bistvu, zdaj, če smo že pri Makedoniji, a Grčija, zakaj Grčije, v bistvu, dost kratko se pogovarjamo, neka Grčija je pač prva šengenska država, za njo pa mislim reče, ja, Grčija ni problem, Grčija je izzeta iz tega, zakaj je misto? No, jaz osebno mislim, da je Grčija tukaj izredno velik problem in Grčija je tukaj problematična država tudi iz tega stališča, da bom rekel, kar velika večina Grkov, tudi grška politika nekako za svoje ekonomske težave krivi predvsem Nemčijo. In se boš čuje. In deloma, bom rekel, poleg tega, da s svojimi resursi ni bila sposobna obvladati teh migracij, se tudi praktično prav veliko ni trudila, saj to smo imeli priča videti, da so bili te prevozi organizirani tako s trajekti kot z ostalim, tako da vidimo, da je ta tranzicija te migracije šla naprej organizirano, kar je pa še posebej za poudariti, da je, bom rekel, vse te migracijske poti so bile zelo, bom rekel, zaračunane vsem tem migrantom. Ne. To praktično razen Slovenije, vaš južni tok je nekako služil za temi migracijami. Ne. Ampak, dobro, izvolite, gospod Štrbenc, sem že prej dolžno ostal, sem vas malo. Ne, jaz sem hotel zopet nekako prijeti k samemu bližnjemu vzhodu. Ja, izvolite. Ker smo prej že odprli to temo, torej govoril sem o islamski državi, seveda je problem islamske države povezan tudi situacijo v Siriji, bistveno povezan, vendar pa bi vsaj za analitične namene morali ločiti ta dva problema oziroma te dve zadevi. Torej, rekel sem že, bombe ne bodo rešile ničesar, bodo zgolj še poslabšali situacijo oziroma še dodatno ogrožale zahodnjake, kjerkoli po svetu so že. Pravi način je seveda najprej ustavljanje vojne v Siriji. Bilo je že omenjeno, torej, da v Siriji zadeva nikakor ne bi bila tako zelo destruktivna, če se ne bi tam borili nekateri močnejši, širši akterji.
da gre za neke geopolitične, geostrateške obračunavanja. V zadnjem času imamo opravka s tem, da saj na politični ravni je bil dosežen nek konsens o tem, da pravilen konsens, da je edini možen način za reševanje problema v Siriji oziroma vojne, inkluziven politični proces, ki bo vključeval vse strani. Torej, skozi dva dunajska sestanka je bilo doseženo to soglasje, to soglasje je potrdil Varnostni svet z resolucijo 2254 in saj na papirju je zadeva dobro zastavljena. S tem, da seveda nekatera bistvena vprašanja, kot je na primer status Bašara Al-Asada, ni dorečen. Ampak hočem reči, da zelo bi se pa utegnilo zatikati v sami implementaciji tega procesa. Namreč tisto, na čemer temelji ves proces, je to, da naj bi člani tako imenovane mednarodne podporne skupine za Sirijo bistveno začeli pritiskati na akterje, na katere imajo vpliv, da se bodo le te vključili v politični proces oziroma da bodo tudi ustavili bojevanje in prispevali k premirju v Siriji. Ker sporedno s političnim procesom naj bi prišlo tudi do premirja v Siriji. Mislite tu Turčijo, Saudsko Arabijo, tako je, Iran? Vsi ti akteri so zelo problematični, torej v bistvu je prvi problem, ki se je pojavil tak, kdo naj bo sploh vključen na opozicijsko stran pri pogajanjih. Vsi se strinjajo, da Islamska država ne, veja Al-Kaide v Siriji, Jabhat al-Nusra, podporna fronta ne, potem, ko gre pa za Ahrar al-Sham, Džajš al-Islam, Džajš al-Fatah, tukaj so pa že bistvena razhajanja, torej predvsem Turčija, Saudska Arabija, Katar, pa tudi ZDA se nagibajo k temu, da naj bi tudi te skupine, kljub temu, da so radikalne islamistične skupine vključili v pogajanja, tudi če se to razreši, torej pa problem, ki ga sami, ki ste ga nakazali, torej predvsem saudsko-iranski konflikt. Glede na to, torej, da smo nedavno imeli hudo zaostrovanje odnosov, da je bil Bakir al-Nimr usmrčen strani Saudske Arabije, da te saudsko-iranske napetosti naraščajo, si pravzaprav nisem najbolj prepričan, da bosta te dve skupini, ki sta v bistvu vsaj med najbolj pomembni, če ne najbolj pomembni, da bosta dejansko pritiskali na tiste akterje, na kateri imate vpliv. Še bolj sem skeptičen glede Saudske Arabije. Glede na to, da v bistvu de facto vladar Saudske Arabije je Mohammed bin Salman, 30-letni človek, ki očitno je prepričan, da Saudska Arabija lahko z povečano vojaško dejavnostjo razrešuje sunitsko-šiitske konflikte. Kar pa ne pomeni, da je Iran seveda brezmadežen. Iran že s tem, ko tako ustrajno podpira šiitske milice v Iraku in ko te šiitske milice osvajajo tradicionalno sunitska področja v Iraku, Takrit in tako naprej, da šiitske milice se bodo očitno vključile tudi v napade na Faludžo, sedaj je Faludža obkoljena. To je nek že simbolično sunitski center pravzaprav v Iraku. S tem seveda Iran krepi te strahove Saudske Arabije, ki so veliki, češ da Iran hoče vzpostaviti imperij in tako naprej. In to ni dobra popotnica torej implementaciji tega načrta, ki je bil sklenjen na dveh sestankih na Dunaju. Dobro, zdaj, gospod Grošelj, je možno v bistvu, bom rekel, ločeno reševati problem begunske krize pa problem končanja vojne v Siriji? Oziroma, kjer je problem po vaši oceni prej rešen? Oziroma, ali je to sočasen proces? To je v osnovi sočasen, bi moral biti sočasen proces, vendar glede na opisano s tem, da posebno strinjam, sem tudi sam relativno velik pesimist, da bo sirijska kriza oziroma bližnjo-vzhodna kriza končana v relativno kratkem času. Predvidevam in ocenjujem, da bo potrebno, oziroma evropski prostor se bo pač moral oblikovati neko rešitev, da bo ta begunski tok pač zajezil. Nekje stacioniran, oziroma da bo to... Čakanje na to, da se bo končala sirijska vojna, oziroma vojna v Iraku in Siriji in bližnjo-vzhodne napetosti nasploh, pravzaprav... Ni alternativa to ni alternativa za te ljudi, ki so postali begunci, ne? Tako, niti ni to alternativa za Evropo. Prav tega pa mi ne pozabljamo, da ni samo vprašanje Bližnjega vzhoda, čeprav je to za najbolj akuten vir preprostovoljnih migracij. Mi se moramo zavedati, da imamo pod Saharski Afriki bistveno večji problem. Ne? Tam je bistveno večja masa ljudi, množica ljudi, ki si želi proti Zahodu. In zato bo dejansko Evropska unija morala poiskati neko sistemsko rešitev. Bodi si v tej obliki, kot je bilo tudi predlagano z velika nekih investicij, čeprav je osebno močno dvom, da bi to lahko uspešno rešili ta problem. Ne?
ker gre za preplet varnostnih in ekonomskih vprašanj, ki bodo te ljudi, ki te ljudi silijo v migracije. Torej, Evropska unija enostavno, oziroma evropske države bodo morale poiskati neko celovito rešitev soočene s temi begunskimi vprašanji. Izvolite, gospod. Torej, strinjam se s tem, torej, da zelo velik problem je seveda tudi Afrika oziroma podsaharska Afrika. Tukaj pa se bojim, da Evropska unija sama nikakor ne bo mogla rešiti tega problema. To je globalni strukturni problem. Namreč Afrika je že tako ali tako zaradi zgodovinskih razlogov v strukturno podrejenem, torej ekonomskem položaju, ko je sama igra vlogo periferije, ki pravzaprav lahko zgolj nemočno opazuje, kako se giblje cena surovin na svetovnih trgih. Ko cene surovin padejo, seveda je Afrika povsem nemočna, ne more delati tistega, kar bi morala delati, predvsem graditi infrastrukture. Tipičen primer je Nigerija, ki se zaradi padca cen nafte sooča s tem, da ne more socialne katastrofe na severu države reševati. Zakaj globalni, zakaj strukturni? Ker ta problem se očitno zaostruje. Namreč s tem, ko so ZDA svojo nafto pridobivano škrilavcev stopile na svetovni naftni trg, se ta strukturni problem zgolj še zaostruje in postaja akuten. Tako postaja akuten, ker cena nafte tako akutno pada. In to je lahko zelo dolgoročen proces, to pomeni, da življenjsko, vitalno prizadane Nigerijo, Angolo, Alžirijo. To so vse potencialne bombe. Alžirija, ne pozabimo, v 90-ih letih prejšnjega stoletja je že imela strahovito državljansko ono, ki se je začela zaradi tega, ker so cene nafte padle in se je socialni položaj poslabšal. Dobro, to je še eno krizno žarišče, ampak zdaj, gospod Čaleta, v bistvu čez eno dimenzijo, v bistvu neko drugo dimenzijo, to, glede na to, da se ukvarjate z varnostno problematiko, kaj pa s temi ljudmi, ki so v bistvu ki so že v Nemčiji oziroma na Švedskem, v Avstriji. Pričakujete, da se bo, glede na te zadnje dogodke, ki jih vsi zelo potencirajo, v bistvu z temi napadi, mislite, da se bo ta varnostni problem zaostroval že z to kvoto, ki je v tem trenutku je v Evropi, to se pravi 1,5 milijona. No, jaz sem prepričan, da bom rekel, te migracije se seboj prinašajo tudi povečanje varnostne problematike znotraj same Evrope. Čeprav to v zadnje pol leta, bom rekel, ni bil predmet, da bi ga mediji nekako bolj v ospredje obravnave potiskali. Tako kot smo prej slišali, tudi znotraj, bom rekel, te migracijske mase, se je izredno, bom rekel, poteka to ločevanje in, bom rekel, prenos teh napetosti iz, bom rekel, samih ciljnih držav znotraj v Evropsko unijo. Glavno, bom rekel, težišče, ki ga nekako ima Evropa pred sabo, je kako zdaj, bom rekel, pripraviti ustrezne mehanizme, da ljudje, ki so prišli in nekako bojo tudi dobili status azilantov, da grejo skozi neki proces integracije in tukaj praktično je Evropa pred glavno dilemo. Kaj ti, to mislite, da je ključen problem? V bistvu, vsi mehanizmi, katere je Evropa poznala do sedaj, so šli v napačno smer. Mi imamo primer Francije, kjer praktično so vzpostavljena neka geta, ljudje živijo praktično v nekih brezizhodnih položajih in normalno je, da vsa ta potisnjenost na obrobje družbe sili in omogoča, da se določen procent teh ljudi radikalizira in kasneje skozi terorizem in ostale deviantnosti nekako tudi izraža tukaj. Zdaj, hotel sem sam reči, mislim, vmes mogoče ni dovolj resno, ampak v Nemčiji zdaj lahko grejo v bazen begunci, tisti, ki so dali kao tečaj, kako ravnati ženskom. Izvolite, gospod. Jaz mislim, da v smislu možnosti radikalizacije muslimanov, ki živijo v Evropi, ni pomemben vidik zgolj ta integracija oziroma ne integracija v evropske družbe, ampak politika evropskih držav na Bližnjem vzhodu. Ne pozabimo, to so Velika Britanija in Francija sta nekdani kolonialni sili. Na Bližnjem vzhodu oziroma širšem muslimanskem svetu sta povzročili veliko gorja v kolonialnem obdobju. In tudi, če mladi muslimani so tretja generacija, ki prišla iz teh krajev, to ne pomeni, da ne spremljajo več dogaja na Bližnjem vzhodu. En dober indikator je bil med vojno v Libanonu, julija 2006, ko Izrael torej zelo destruktivno rušil Libanon,
so voditelji britanske muslimanske skupnosti prišli k Tonyju Blairu in rekli, če bo britanska vlada saj indirektno podpirala to vrstno divjanje Izraela, ne bomo mogli več obvladati naših varovancev, da se ne bodo radikalizirali. Evropske države morajo zelo dobro premisliti, kdaj se bodo spuščale v vojaške akcije na Bližnjem vzhodu. Tudi Francija s to zelo, bi rekel, sproščeno politiko intervenira na Bližnjem vzhodu. Nekatere so bile vsaj do neke mere upravičene v Maliju, ko so islamisti prodirali nekatere veliko manj. Tako da to je po mojem mnenju, ne pozabimo, da nekateri muslimani, ki so izvedli radikalne operacije, niso bili tako zelo neintegrirani. Ja, če sem prav spremljal medije, tudi večina, voditelj, ki naj bi, bistvo, voditelj, ki naj bi vodil zadnje plate v Parizu, se je šola v elitni katoliški šoli v Bruslu. Torej, ni socialni problem. Te ljudi skrbi, kaj se dogaja na Bližnjem vzhodu. Zdaj, če se mislite, gospod Grošelj, koliko pravzaprav te številke ni bila postavljena danes? Ne? V bistvu, ta številka je nekako manjkala. Avstrija je postavila neko mejo, koliko beguncev bi, oziroma migrantov je pripravljena sprejeti, to se pravi, ne vem, 1,5% prebivalstva ali 134 tisoč ali nekaj, mislim, da je številka 127 500. Zdaj, mi te številke nismo postavili, koliko je pravzaprav Slovenija kapacitet imamo za 8500. Tako. Zdaj, koliko je pa Slovenija pripravljena, oziroma zakaj mislite, da ne damo mi številke, kot je Avstrija, da? Jaz sem se njel, da pravzaprav te številke nihče v Sloveniji ni razmišljal. Ni razmišljal. Mislim, da je to zelo preprost odgovor. Govorili so okrog 20 tisoč, ali mislim, da je prvo 2 tisoč. 10, 20 tisoč, tukaj so cene različne, zdaj, visno kakšno bo njihov status. Ali to pomeni, da se oni integrirajo v slovensko družbo, ali so samo začasno tukaj, se potem po koncu razlogu za azil repatriirajo. To so različne ocene in to je težko zdaj, rekel, špekulirati koliko. Pač to je politična odločitev, tako kot je to bila v primeru Avstrije, politična odločitev, da je pač številka 137 oziroma 134 tisoč, tako bo to verjetno tudi v Sloveniji nekaj pač politična odločitev. Tako kot so nastajale te potem sicer propadle kvote znotraj Evropske unije, to je pač nek mehanizem, nek ključ, ki so se pač politiki odločili, oziroma se je politika evropska odločila, da bo vsaka država sprejela toliko in toliko teh beguncev. Ne? Torej, tukaj ne gre za neko, bom rekel, premišljeno, neko strokovno dejanje, pa gre za preprosto politično odločitev. Če smem glede radikalizacije posameznikov v Evropi, več sedaj od dve, zadeve niso tako zelo preproste. Jaz osebno zagovarjam tezo, da se Evropa ni, se Evropi pravzaprav ni treba potrebno neprestano opravičevati za dogajanje v času kolonializma. Razlogi za radikalizacijo so kompleksni, so socialni, so lahko čisto osebnostni, so lahko tudi več različnih razlogov je tudi popolnoma navaden dolgčas teh posameznikov iskanja avanture, nekega dogajanja, zasičenostjo z, bom rekel, življenjem na zahodu za to potrošniško družbo. Bom rekel, preplet različnih dejavnikov je tu potem tu čisto preprosta, bom rekel, radikalizacija skozi medije oziroma skozi ta omrežja preko socialnih skupin, v katerih se ti posamezniki gibljajo. Torej, tukaj jaz bi rekel, težko rečemo in sam imenovalec, predvsem pa to, jaz osebno se s tem ne strinjam, da bi se te ljudje zelo, da bi zelo skrbelo, kaj se dogaja na Bližnjem vzhodu. Pred leti, če se spominjamo, je bilo veliko govora o napadih na različne mošeje. Danes vidimo, da se mošeje v tem prostoru preprosto bombardirajo, vse strani v vojni jih uničujejo in rušijo in to pravzaprav ni več predmet neke silne javne debate, kot je bil to recimo primer še nekaj let nazaj v Iraku. Ne? Torej, to so pač neki propagandni, tudi javno, bom rekel, javno medijski razlogi, pravi razlogi, zakaj se nekdo odloči za neko pot, je pa potem vse odvisno od posameznika do posameznika. Tudi vidimo zgodbe ljudi, ki se vračajo iz islamske države in opisujejo, kaj se pravzaprav tam dogaja in kako so oni šli tja in kaj so tam doživeli. Ali? Izvolite, da kratko. Jaz se verjetno to moram replicirati, torej, jaz se s tem sploh ne strinjam, torej to, da bi rekli, da muslimani se zaradi takšnih in drugačnih razlogov, to mi malce diši po protiislamskem diskurzu. Da nek musliman se ve, da malce moj dolgčas, potem pa se gre nek radikalizem pa neke nasilne operacije izvaja. Torej, to je malce preveč, jaz bi rekel, da je to preveč poenostavljeno. Če pogledamo celo vrsto napad v Madridu, marca 2004, julija 2005 v Londonu, jasna vzročno-posledična zveza zaradi
španskega oziroma britanskega sodelovanja v napadu na Irak. Zakaj prihaja do napadu na judovske cilje v Evropi? Verjetno ne zato, ker je nedost dolgočasen, ampak zato, ker Izrael vodi določene politike do palestincev, ki so popolnoma v nasprotju ne zgolj z mednarodnim pravom, ampak ustvarjajo nov staren problem nestabilnosti na Bližnjem vzhodu. Torej, jaz mislim, da tle celo vidim neko zgodbo, da nekdo želi, tako kot Britanci naprimer skušajo zapirati v določenih univerzah oddelke za zgodovino, nekdo želi zabrisati te vzročno-posledične zveze. In muslimane tako ali drugače naslikati kot neka pač iracionalna bitja, ki hitro lahko primajo za neko orožje, kaj ti tisto, kar se dogaja na Bližnjem vzhodu, pa pravzaprav niti ni tako pomembno. In ki posiljujejo pač po analogiji teh dogodkov. Pa še nekaj, če dodam, še to bilo rečeno, če zakaj se moramo opravičevati. Veste, obdobje kolonializma se nikoli ni zares nehalo. Ravno Palestina je dokaz, da se kolonialno obdobje vleče v sedanjost. Vsak vojaški napad je v bistvu reprodukcija kolonialnih politik. No, zdaj, če bi to držali, potem bi recimo Afrika ne, v tem primeru veselo zavrnila kitajske investicije, ampak gledamo, da pač ponavlja isto zgodbo, ne, recimo Kitajska, kako preoblikuje afriški prostor, glede na svoje potrebe, očiten primer. Oprostite, Kitajska ravno zaradi tega lahko protirala Afriko, ker je prvi neki njen argument, ko pride, mi smo že v 15. stoletju, Zheng He, prišli do vaših obal, pa vas nikoli nismo zasužnili, oziroma nikoli vas nismo kolonizirali. Zaradi tega ja, ona samo napreduje, torej slab argument se tle postavili. Ne? No, samo no. Zato imamo danes posledice takšne, kakšne pač v Afriki imamo, ravno zaradi kitajskih investicij. Ne? Bi, in del migracije je tudi na ta račun. Tukaj se recimo Kitajsko zelo lepo pozablja, ne? Ona sicer se sebe prezentira kot pomembna država razvoju, dejansko pa izvaja zelo brutalno kolonialno politiko, ki je usmerjena izključno samo za njene interese. Ne? Ne, tudi na to moram replicirati, torej ta zgodba v Kitajski, v Afriki ni tako zopet črno-bela. Torej, seveda so mnogi negativni vidiki, neokolonialna struktura trgovine, da predvsem izvaža končne izdelke, uvaža surovine. To, da s tem, ko je najela zemljo v Afriki za predelovanje, da Afrika nič dobila in tako naprej, da delavci prihajajo z Kitajsko, to so negativni vidiki. Je pa tudi en pomemben pozitivni vidik ta, da je Kitajska začela vlagati v afriško infrastrukturo. In na ta način prisilila zahodne države, ki so prej preko neoliberalnih politik zaničevale državne investicije v infrastrukturo afriških držav, da tudi to delajo. Tudi ta zgodba v Kitajski v Afriki ni tako črno-bela. Dobro, jaz bi mogoče še sam za konec, gospod Čaleta, v bistvu, če se vrnemo, mislim, to je dobra debata in zahteva po mojem eno posebno oddajo, v bistvu, ne, mislim, ampak če se vrnemo še na Slovenijo, pa na pričakujete, da se bo, bi rekel, da se bo varnostna situacija v Sloveniji poslabševala v bistvu v prihodnjih mesecih ali ne, zaradi begunske krize. Mislim, ali da se bo da se bo politična situacija radikalizirala v Sloveniji, politični konflikti zaradi tega. No. To je, bom rekel, danes težko oceniti. Dejstvo je, kaj se bo dogajalo in predvsem koliko teh migrantov bo ostalo v Sloveniji. Od tega je praktično vse odvisno, ne? Če bo samo transport potem. Sigurno bo tukaj manj teh vplivov. Ne? V vsakem primeru pa Slovenija ni obremenjena samo za tem imigracijskim tokom, ampak je, bom rekel, še vedno na te balkanski poti, kjer gre tudi še transfer orožja, mamil in drugih stvari. In to bi nas mogel ob te migrantski krizi ravno tako skrbeti, ne? Kajti, kot smo imeli priča skozi analize videti, da večino tega orožja, s katerim so bili zadnji teroristični napadi izvedeni, prihaja z tega balkanskega dela. Ne? Tako da tukaj Slovenija ne igra samo v narekovaju neke žrtve, ampak ima jasne v bistvu odgovornosti, da za to evropsko varnost in ne nazadnje potem tudi za nacionalno varnost v bistvu naredi aktivno, sama največ. Aktivno skrbi. Tako. Samo še mogoče za konc, če se bo ta pot zaprla, kakšne alternative vidite, v bistvu, ali se bo migranti preusmerili na druge poti, ali bo uspelo tuči in potem državam zadržati v bistvu ta migrant, mislim, zadržati do konca sirskega konflikta te begunce. No? Samo na kratko bi prosil še.
tu je več špekulacij, oziroma ena izmed možnih poti je seveda, da se preusmeri preko Albanije ta tok proti Italiji. Proti Italiji, druga možnost je, da pač Turčija dejansko zadrži, ali pa se lahko pojavi povsem neka nova pot, ki jo morda v tem trenutku še ne vidimo. Skozi baltske države, mislite? Ne, ena od možnosti je gotovo preko Bulgarije, čeprav Bulgarija je že zaprla oziroma omrežila svojo mejo. Potem so tu možnosti tudi še zopet preko Sredozemskega morja, ne? Se bolj uporablja ta morska pot, ki je bistveno bolj tvegana in pač tu je več možnosti, ki se lahko odprejo in jih je zdaj težko predvideti v tem trenutku. Mogoče, gospod Štrbenc, kakšen zakon, kakšen scenarij se vam zdi najbolj verjetno, glede na to dogajanje današnje? Jaz ne vidim, kakšne zelo optimistične obeti. Torej, kakorkoli obrnemo stvar, bojo problemi ostali, na žalost. Ali na Bližnjem vzhodu ali pa v Turčiji? Ja, in na Bližnjem vzhodu se nič kaj zelo pozitivnega ne dogaja. In tudi, torej, kot sem že prej rekel, če se begunce zapre ven, se bodo lahko radikalizirali, če se jih sprejme noter, imamo tudi neke druge probleme. Torej, na žalost, še enkrat, Pandorina skrinjica je bila odprta in te ne bo tako lahko zapreti, če sploh se bo dalo. Izvolite še mogoče, gospod Čalek. Ja, jaz sem želel samo to poudariti, da migracije bojo ostale. Dejstvo je verjetno, da ko se bo ta balkanska pot zaprla ali pa zapirala, ne bojo več tako množične, vendar bojo, glede na vremenske razmere, ki se bodo pojavile spet, se bo oživila ta sredozemska pot, bom rekel, španska skozi Gibraltar in tudi skozi to naše področje, predvsem te nelegalne migracije, bodo prisotne in temu se bo zelo težko izogniti. Dobro, jaz bi se vam zahvalil na tej točki. Mislim, da neke stvari smo, upam, da osvetlili, v bistvu, kar se pač glede na informacije, ki jih imamo danes, da smo pač prispevali k neke razjasnitvi situacije. Seveda, nekateri problemi, ki ste jih načela, gospod Štrbenc pa gospod Grošelj, bi zahtevali praktično vsaka svojo odajo, ne, se mi zdi. Ne. Se vam pa seveda vsem trem zahvaljujem za sodelovanje v nocojšnji oddaji Vroči stol. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.